tovariši gasilci, spoštovane krajanke in krajani Draže vasi, občanke in občani Slovenskih Konjic, cenjeni gostje. Na pomoč vam kličemo na današnji 9. avgust, dan gasilca, dan solidarnosti, Gasilske zveze in občine Slovenske Konjice. Zvok sirene nas je letos že 14. leto zapored, natančno ob 18:09, spomnil na hudo neurje s točo, ki je prizadelo širše območje Konjiškega tistega 9. avgusta 2004. leta. Le nemočno smo takrat lahko opazovali škodo, ki jo je napravila toča, ki je takrat rešetala strehe naših domov in klestila neusmiljeno pravzaprav vse, kar se je klestiti dalo. Tisti dan smo občani Slovenskih Konjic še posebej močno občutili, kaj pomeni solidarnost med ljudmi. Bili smo deležni nesebične pomoči vas, naših gasilk in gasilcev, ki ste tedaj strnili vrste in z roko v roki pomagali pomoči potrebnim. Ta dan nas je povezal celo do te mere, da je bil 9. avgust
avgust razglašen za dan gasilca, dan solidarnosti v občini Slovenske Konjice. Kot tak simbolizira duh solidarnosti, ki je takrat zavel po naši dolini in vsako leto se mu poklonimo na prav poseben način. In tudi letos bo tako. Najprej pa mi dovolite, da v naši sredini toplo pozdravim naše cenjene goste. Z nami so župan občine Slovenske Konjice, gospod Miran Gorinšek. Poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije, gospod Bojan Podkrajšek. Častni občan občine Slovenske Konjice, tovariš Florjan Jančič. Predsednik krajevne skupnosti Draža vas, gospod Dušan Arbajter. V čast nam je danes z nami tudi namestnik generalnega direktorja Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, gospod Branko Drvodel. Z nami tudi regijski poveljnik, tovariš Bojan Hrepevnik. Predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariš Tomaž Pahole. Poveljnik Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariš Avgust Hlastec. Z nami tudi častni predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariš Stanislav Hlastec. Častni poveljnik Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariš Karl Juhart. K nam so prišli tudi predstavniki pobratenega gasilskega društva Zabok iz Hrvaške. Dobrodošli. Pozdrav pa velja seveda tudi predstavnikom sosednjih gasilskih zvez in Gasilske zveze Celjske regije, prejemnikom najvišjega gasilskega priznanja Matevža Haceta in kipa gasilca, vsem predstavnikom lokalne skupnosti in gospodarskega življa, gasilkam in gasilcem, krajankam in krajanom, občankam in občanom, ter seveda vsem vam, spoštovane gostje in gosti, ki ste s svojo prisotnostjo počastili današnjo slovesnost. Dobrodošli tukaj v Dražji vasi. Danes smo se tukaj v Dražji vasi pri prijateljih gasilcih zbrali iz prav posebnega razloga, saj letos praznujejo 95 let svojega delovanja. No, v knjigi Gasilstvo na Konjiškem, avtorja tovariša Florjana Jančiča, je predsednik Sveta krajevne skupnosti Draža vas, gospod Dušan Arbajter, zapisal, da gasilce tudi v Dražji vasi dojemajo kot slovenski fenomen, saj je njihova prisotnost skozi leta pustila neizbrisen pečat na razvoju kraja. No, zanimiv je morda podatek, ki ga prav tako najdete v tej knjigi, da so prvo motorno brizgalno v društvu prejeli v letu 1938. No, zakaj je zanimiv? Zanimiv zato, ker danes pravzaprav mineva skoraj natančno 80 let od tega dogodka in tudi danes na ogled gasilke in gasilci Draže vasi postavljajo novo tehnično pridobitev, to je tale lepotica tukajle ob odru, gre za črpalko Rosenbauer Fox, ki si jo lahko tekom današnje prireditve seveda tudi od blizu pogledate. Društvo se je seveda skozi vsa ta leta prilagajalo času, v katerem je delovalo in po svojih možnostih posodabljalo opremo, nadgrajevalo znanje in v veliki meri sodelovalo pri številnih aktivnostih v kraju. Velik del te poti so prehodili skupaj z žiškimi gasilci, saj so bili kar 57 let združeni v skupnem društvu Draža vas Žiče. No, leta 1980 pa se je v zgodovino gasilstva zapisalo še eno gasilsko društvo, to je prostovoljno gasilsko društvo Žiče, in njihova pot se je razcepila. Ampak po skupni poti gasilcev dveh vasi sta oba kraja dosegla višjo stopnjo razvoja in organiziranosti. In kljub tej ločitvi poti, ki je pomenila korak naprej za oba kraja, so dobri medsosedski odnosi, povezave in sodelovanje ostali.
Gasilke in gasilci Draže vasi danes predstavljajo pomembno mesto v zaščiti, reševanju in preventivnem delovanju. Njihovo delo je vpeto v življenje kraja in tudi sam kraj živi z njimi. V svoje delo vključujejo mladino, zato se za prihodnost gasilstva v teh krajih vsekakor ni bati. In zato je verjetno na tem mestu najbolj pravi čas, da k pozdravni besedi pozdravimo predstavnika tukajšnjih gasilcev, današnjih gostiteljev, zato k mikrofonu vabim poveljnika prostovoljnega gasilskega društva Draža vas, tovariša Dejana Vrhovška. Spoštovane gasilke, spoštovani gasilci, spoštovani gostje, dobrodošli v Draža vasi na praznovanju praznika Dneva gasilca, Dneva solidarnosti v občini Slovenske Konjice. Prav tako kot Jaša sem tudi jaz vzel knjigo Gasilstvo na Konjiškem, ki jo je spisal naš prijatelj, tovariš Floren Jančič, in tam našel zapis. Kako čudoviti časi dela in spominov so za nami, ki nam bogatijo življenje, če se jih seveda zavedamo. Uglašenost dela za življenje in kraja je modrost v napredku in zadovoljstvu. Prostovoljno gasilsko društvo Draža vas v letošnjem letu praznuje 95 let delovanja na področju varstva pred požarom in varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami v svojem kraju in okolici. Leta 1923 so krajani Draža vasi in Žič postavili skupne temelje razvoja gasilstva v obeh krajih. Prvi gasilski dom je stal le nekaj metrov stran, kjer imamo danes slovesnost in je bil dom gasilcev celih 55 let, dokler ga ni zamenjal nov, sodoben, večnamenski objekt za gasilce in krajane, na katerega smo ponosni še danes. Društvo ima pestro zgodovino, hkrati pa je uspešno delovalo vsa leta in se razvijalo v skladu z potrebami kraja po požarni varnosti. Leta 1980 so krajani Žič začutili potrebo po lastnem društvu, zato so se v tamkajšnjem kraju ustanovili svoje društvo. Kljub vključitvi pa smo člani društev in krajani obeh krajev ostali tesno povezani in gradimo dobre medsosedske odnose še naprej, saj smatramo, da so dobri odnosi v današnjem času vse preveč skrhani. V društvu je bila stalna skrb za razvoj in napredek ter težnja k uspešnemu delu na vseh področjih. Hiter, uspešen in podjeten razvoj kraja narekuje tudi razvoj gasilstva v kraju. Gasilsko društvo v Draža vasi je v zadnjih letih zraslo v uspešno organizacijo v občini Slovenske Konjice. Pohvalimo se lahko z zgledno urejeno infrastrukturo, urejenim voznim parkom, vodilnimi funkcijami v gasilskih organizacijah, odličnim sodelovanjem z lokalno skupnostjo ter velikim številom mladih, ki se vključujejo v utrip in delovanje društva. Z ponosom se lahko postavimo z odličnimi uspehi gasilske mladine, tako na občinskem, regijskem in državnem nivoju. Ekipa pionirjev bo letos tako že četrtič v zadnjih 8 letih na državnem tekmovanju poskusila doseči dober rezultat. Ekipa članov A v zadnjih letih uspešno nastopa na tekmovanjih ospajanja sesalnega voda in drugih tekmovanjih za suho vaja, lahko pa bi še naštela uspehe, ki pa si jih preprosto lahko gledate v vitrinah znotraj gasilskega doma. V zadnjih letih se z veseljem pohvalimo za uspešno organizacijo gasilskih veselic z odličnimi ansambli, vse skupaj pa je plod odličnega sodelovanja naših donatorjev, predanih članov društva in krajanov. Kot sem že omenil prej, v društvu sledimo tehnološkemu napredku, razvoju gasilstva in strokovni rasti, zato smo konec leta 2017 oziroma začetku leta 2018 zamenjali staro motorno brizgalno za povsem novo Rosenbauer tipa Fox S, ki jo danes lahko vidite na desni strani odra. Motorna brizgalna ima vgrajen 4-taktni rotorsov motor, 29 kW zmogljivosti in zmore 1100 litrov pretoka na minuto pri 10 barih. Investicija je bila vredna 13.500 evrov, večino sredstev smo črpali iz investicijskih sredstev občine Slovenske Konjice. Konec letošnjega leta načrtujemo še zamenjavo gasilskega vozila za prevoz moštva z novim sodobnim moštvenim vozilom. Vrednost investicije ocenjujemo na 33.000 evrov, iz lastnih sredstev bomo pokrili 75% vrednosti investicije, ostali del pa iz investicijskih sredstev. Naše razmišljanje pa je usmerjeno tudi prihodnost, saj želimo v kraju sodobno opremljeno društvo, zato se obvezujemo, da bomo skrbeli za razvoj tehnike in v skladu z razvojem gasilske taktike. Vendar sama dobra opremljenost gasilske enote ni dovolj, če za tem ne stojijo ljudje, gasilci, ki izkazujejo svojo pripadnost za prostovoljstvom, humanostjo, pripravljenostjo, solidarnostjo in skrbijo za sočloveka.
Razvoj teh vrednot je najtežja naloga in izziv gasilstva v današnjih časih, predvsem med mladimi, saj teh vrednot ne moremo kupiti ali kakorkoli odmeriti v denarju. Ko so vsi ti pogoji izpolnjeni, lahko govorimo o pojmu uspešna gasilska organizacija, za kar pa gasilci in vodstvo društva v Draži vasi strmimo v največji možni meri. Za zaključek bi se vsem zbranim zaželel, da lepo preživite današnji dan in po končani slovesnosti ostanete v naši družbi ob zvokih ansambla Udar, hkrati pa vas vabim tudi na jutrišnjo veliko gasilsko veselico z ansamblom Modrijani in Petka. Vse skupaj lepo pozdravljam z gasilskim zbranom na pomoč. Kot vidite, je gasilstvo v teh krajih prav zares doma in tudi skozi današnjo slovesnost boste spoznali, da imajo mladi pri tem zares pomembno vlogo. Tekom prireditve si bomo namreč privoščili tudi nekaj zanimivih kulturnih predahov, morda malo drugačnih, kot ste jih bili navajeni doslej. No in pripravili so jih ravno oni, mladi iz Draže vasi. Rdeča nit teh predahov bo skeč v 3 slikah z naslovom Gasilec sem, ne jamram, iščem rešitev. Režiserka tega zanimivega skeča je Nina Levart, ki je v svoji odrski domislici povedala takole. Vsako leto se potrudim, da teden pred veselico v Draži vasi za otroke organiziram aktivne počitnice in sicer z željo, da bi med otroki bilo čim več konkretne komunikacije in druženja in čim manj tiste virtualne. Glede na to, da letos pri nas poteka prireditev Dan gasilca, se mi je zdelo prav, da se širši publiki predstavimo s kratko dramatizacijo, ter s tem pokažemo, da se pri nas še najde konkretna komunikacija in druženje. No, v igri sodelujejo mama Mojca, ki jo bo upodobila Špela Levart. Manco bo upodobila Lana Gaber, babi Mici bo Nina Levart, Nija Mija Mavčec, Trina Sara Šmuc, Kaja Pija Vrhovšek, Lina Sara Vrhovšek, mentor Borut bo Petra Gaber, Maja bo Taja Vezjak in Tinkara Neja Križ. No, v to prvo sliko našega skeča pa nas bo popeljal domačin Uroš Kotnik s svojo harmoniko. Uživajte! Viva!
šolke. Kako si te imam nog, deklinče, kaj s teboj? Babi, prosim no. Gasilka! Pa vse veš, da ni dekline, ko bi ostala gasilka. Vse posod je le polno moških gasilcev. Znaš kaj, mojca? Norce se pa res ne rabi delati. Gasilci so čiste moški. A veš to, da ti povem? Vsi so posmotni spoda po dvajka. Ki je zdaj problem? Ne, mami, tudi moje sošolke so gasilke. In kaj potem, če so? Ja no, pa če bojo une skočile v tebe, boš te zaili, ali pa? Ja, tako kot so one gasilke, bi tudi jaz rada postala. Hodila bi na vaje, se družila s prijatelji, spoznala nove prijatelje. Poznam jaz ta, poznam, ja. Prijatelji, ja, novi prijatelji, ja. Koliko pa mrak pade, pa kursa, ja. A si že ti kdaj slišala kaj o tistem dnevu, ki je menda glavno vsega ne društvo? Ne, kaj je z njim? Kako je z njim? O njem nikoli ni imel nihče lepe besede. Ta to je moj. Cele dneve sedi v gasilskem domu in tam pije. In otroke prisili, da hodijo na gasilske vaje. Ko pa ne dosežejo dobrih rezultatov, jih pa nadere. Drugače sta mi pa to povedali prijateljice, ko smo bile skupaj na kali. Nič ne verjamem. Kaj te praviš? Zakaj ti mama brani tute gasilce? Prijateljice mi nikoli niso povedale o slabih izkušnjah, ki bi jih doživele pri gasilcah, pa smo vendar best friendice. Kaj? Kaj ste? Če, kaj si rekla? Kaj je tam? Babi, po slovensko se reče temu najboljše prijateljice. Ja, te pa tak povaj, dobro, dobredi, zastopim se. Behmenice, gor ali si ne pa pika, pojdi se prišlo. Ej, kaj stali so se možgani? Jim že je zdaj na pošlikta. Uj, hej, grema. Ja, tole je bil prvi napeti del naše nadaljevanke z naslovom Gasilec sem, ne jamram, iščem rešitve. Torej še dva dela nas čakata tekom današnje prireditve. Hvala tudi Urošu s harmoniko, ki je tako čisto po naključju zaigral valček za Tjašo. Ampak to je seveda lepa skladbica, ki jo je naš lokalni glasbenik Matej Banošek zapisal za svojo hčer Tjašo, da ne boste mislili, da je tu kakršnakoli povezava. Sedaj, ko smo se že tako malo do dobra ogreli, definitivno ogreli in sprostili, pa k mikrofonu vabim tovariša Tomaža Paholeta, predsednika Gasilske zveze Slovenske Konjice. Prosim. Spoštovane gasilke in gasilci, dragi gostje in krajani, draže vasi. V imenu upravnega odbora Gasilske zveze Slovenske Konjice in v svojem imenu vse skupaj lepo pozdravljam z gasilskim pozdravom na pomoč. Ko smo se v letu 2004 soočili z naravno ujmo večjih razmer nad Dravinjsko dolino, se je solidarnost med gasilci in občani izkazala kot posebna vrednota medsebojne pomoči v nastali nesreči. Prav v počastitev te solidarnosti in spomina na katastrofo, ki je predvsem prizadela mesto Slovenske Konjice in okolico, tudi letos obeležujemo spominski praznik Dan gasilca, Dan solidarnosti v konjiški občini in gasilski zvezi. Praznovanje se vsako leto dopolnjuje z novimi pridobitvami za boljše pogoje delovanja društev in se prireja vsakič v drugem gasilskem društvu naše gasilske zveze. Takšna programska usmeritev praznika krepi spoznanje, da zagotavljanje večje varnosti našim občanom omogoča večja strokovna usposobljenost gasilcev in njihova tehnična opremljenost ter pogoji dela. Da smo lahko kos vsem tem nalogam, moramo veliko časa nameniti operativnemu delu, ker moramo biti dosledni. Naše delo je lahko dosledno in kvalitetno opravljeno le, če smo strokovno usposobljeni in učinkovito opremljeni. Zato z gotovostjo trdim, da smo ponosni na to, da veliko vlagamo v izobraževanje. Prav gotovo pa moramo v prihodnje veliko poudarka nameniti v osebno in skupno zaščitno opremo ter gasilsko tehniko.
Poleg tega pa je potrebna tudi dobra telesna pripravljenost, zato se redno usposabljamo in udeležujemo gasilsko-športnih tekmovanj v društvih, Gasilski zvezi in Gasilski zvezi Slovenije. Velik navdih nam predstavlja tudi olimpijada, ki bo leta 2021 v Celju. Vsi se zavedamo, da danes na ljudi preži mnogo nevarnosti in nesreč, pri katerih smo prav gasilci nepogrešljivi. Pomembno je, da se v trenutku odločimo pravilno, da ne škodujemo ljudem ali sebi. Današnji praznični dan še ni dovolj oddaljen od letošnje poplave, da se je ne bi spomnili. Ponovno smo se srečali z dejstvi, da nam za uspešno in varno delo o poplavah, kljub temu, da smo v lanskem letu nabavili potopne črpalke Žolne, primanjkuje osebna zaščitna oprema za takšne primere. Toda kljub temu smo svoje delo uspešno opravili. Zato mi dovolite, da se zahvalim vsem gasilcem, gasilkam za dobro opravljeno delo in požrtvovalnosti pri letošnji poplavi in vseh drugih aktivnostih. Z vsem spoštovanjem se vam zahvaljujem za vse prostovoljne ure, čas, energijo, voljo, pogum, ki ga vlagate v naše prostovoljno delo. Hkrati vas prosim, da še naprej vztrajate, vzgajate, svetujete, pomagate in s svojimi zgledi spodbujate tudi tisti, ki morda na poti gasilstva oklevajo in ali pa so izgubili voljo in energijo. Prav vsak izmed nas je pomemben pri ustvarjanju in oblikovanju celote Gasilske zveze Slovenske Konjice. Želim si, da bi bil današnji dan za vse nas lep in prazničen, saj smo lahko ponosni na to, kar smo do sedaj opravili in obljubim, da se bomo trudili tudi v bodoče. Za konec mi dovolite, da zaključim z mislijo, ki sem jo velikokrat slišal in mislim, da resnično dobro opisuje lik gasilca. Na kaj se lahko zanesemo pri prijateljih? Na njihovo ravnanje? Nikoli ne vemo, kaj bodo storili. Ne na njihove navade, te se lahko spremenijo. Samo na eno, da nas ne bodo nikoli zapustili. In kdo, če ne gasilci, smo tisti prijatelji, ki vas ne bomo nikoli zapustili in bomo vedno priskočili na pomoč tam in takrat, ko je le ta najbolj potrebna. Na pomoč. Duh prostovoljstva je tista temeljna vrednota, ki priča o nesebičnosti in pripravljenosti pomagati tistim, ki so pomoči najbolj potrebni. Zavest, da imamo v naši sredini prostovoljce takšne, ki nas ne bodo nikoli zapustili, ki bdite nad našo varnostjo in požrtvovalno namenjate ure in ure svojega prostega časa pomoči potrebnim, nam daje tisti za življenje tako potreben občutek varnosti. Zato v imenu občine Slovenske Konjice sedaj vabim k besedi župana, gospoda Mirana Gorinška. No, takoj po županovem nagovoru pa boste lahko videli nadaljevanje naše zgodbe o gasilcu, ki ne jamra, temveč išče rešitve. Spoštovane gasilke, cenjeni gasilci, dragi gostje, čas zelo hitro teče, pa vendar se kar vsi v tej zbrani družbi spomnimo, da je takrat pred 14 leti bil zelo podoben dan, kot je današnji. Takšen vroč, ki pa se je nažalost zelo hitro spremenil v hladno ozračje in pa tista pošiljka trdega, ki je prišla izpod neba. In takrat smo vsi skupaj spoznali, na koga se človek lahko najbolj zanese takrat, ko je res nujno, ko se mudi. Na tistega najbližjega, na tistega soseda, prijatelja, ki pa je usposobljen, opremljen, predvsem pa pripravljen pomagati, ne glede na pogoje, ne glede na vreme, karkoli, tudi se izpostavlja nevarnosti pri svojem tistem prostovoljnem delu. Ja, in resnično smo ena takšen poseben del Evrope tukaj. Če vzamemo poleg Slovenije še Avstrijo, pa en del Hrvaške, mi poznamo ta sistem organiziranosti prostovoljnih gasilskih društev in verjemite mi, da marsikje v razvitem delu Zahodne Evrope ne poznajo tega, kar imamo, prostovoljce in pa poznamo solidarnost. In ko se takole človek popelje v teh poletnih mesecih po občini, vidi, da je teh
Približno 7% vseh prebivalcev, ki so vključeni v 7 prostovoljnih gasilskih društev, še tako aktivnih. In predvsem veseli dejstvo, da pri gasilskih domovih vidiš mladino, kako se podi za cevmi, za žogo in kako se uči tistih veščin, ki bodo potrebne, predvsem pa uči se tistega duha prostovoljstva, da bo lahko kasneje vskočil na mesto, ki jih bodo starejši slej ali prej zapustili, tako da ta duh prostovoljstva in solidarnosti bo pri nas še kako živel. Spoštovane gasilke in gasilci, iskrena hvala v imenu vseh občank in občanov naše občine za vse, kar ste v zadnjem obdobju postorili in seveda nekako se počutimo varne, ker vemo, da karkoli se bo zgodilo, ste vi vedno z nami. Iskrene čestitke vsem prejemnikom priznanj, čestitke prostovoljnemu gasilskemu društvu Draža vas v 95-letnici delovanja in pa seveda čestitke ob tej pridobitvi. In še ena želja, ne dvomim, da bo tako današnjo veselo druženje kot jutrišnja veselica uspela tako, kot zna uspeti v Dražji vasi, pa še mogoče kje v bližnji okolici. Vsem še enkrat hvala lepa vsem skupaj in pa prijetno druženje danes. Ja, to je bil torej drugi del napete nadaljevanke, gasilec sem, ne jamram, iščem rešitve. No, sicer pa veliko smo danes že govorili o solidarnosti in pomoči soljudem med vrstami gasilcev. Vendar pa sta to vrednoti, ki bi jo moral usvojiti sleherni državljan Republike Slovenije, če želimo, da se ta svet končno obrne na bolje. Zato mi dovolite, da na tem mestu k besedi povabim namestnika generalnega direktorja Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, gospoda Branka Drvodela. Dober in lep pozdrav tudi v imenu Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, tudi v imenu Ministrstva za obrambo in mojem lastnem imenu. Moj pozdrav res seveda v prvi vrsti vam, spoštovane gasilke in gasilci. Veseli me pa seveda tudi, da so z nami številni visoki gosti na čelu s gospodom županom, spoštovanim gospodom poslancem, visokimi predstavniki gasilske organizacije. Slišim pa, da so z nami tudi predstavniki iz sosednje Hrvaške, ki nemalokrat pomagajo, kadar se pri nas zgodijo naravne
nesreče. Sirena je 6 in 9 minut označila začetek ujme, največje ujme, ki je kdarkoli prizadela Slovenske Konjice z okolico, prav tako tudi okolico Zreč. In takrat je bilo res hudo. Več kot 1000 prizadetih objektov, več kot 1000 uničenih vozil, 18 poškodovanih ljudi, na srečo brez smrtnih žrtev. In to je bila res ujma vseh ujm, ki pa se nažalost tudi ponavljajo. Nažalost imamo tudi današnje razmere, ko se take zadeve ponovijo in prav v preteklem obdobju parih let smo imeli primere, ki so bili mogoče prav tako hudi, ali pa še hujši od tega tule v Slovenskih Konjicah. Naj spomnim samo na dogajanje na Ptujskem, ko je val toče zajel cel pas od Krškega preko Ptuja, Desternika, pa vse gor do Murske Sobote. Takrat smo imeli preko 3000 poškodovanih objektov. Imeli smo ogromno število poškodovanih vozil. Prav letos se nam je pripetila podobna tragedija v Črnomlju, kjer je bil obseg sicer nekoliko manjši, ampak katastrofa prav tako izredno velika in dokumentirana. Vsem tem nesrečam je skupno eno. Izredna silovitost neurja, izredna silovitost vetra, ki odkriva strehe, na drugi strani izredno velike količine padavin, ki padejo, in pa seveda toča. Toča, ki je zmerom večja, ki je lahko v velikosti teniške žogice, jajca ali celo pomaranča v današnjem času, in skupno vsem tem ujmam je tudi izredno velika škoda, ki jo take ujme povzročijo. Na drugi strani je še ena skupna točka, na katero bi rad upozoril. In to je tista dobra plat. Takrat Slovenci stopimo skupaj, takrat smo solidarni, takrat znamo pomagati sosedu, in tu izstopate predvsem gasilke in gasilci in vse reševalne službe v sistemu zaščite in reševanja, ki se odzovejo izredno hitro, izredno kvalitetno, pomagajo pri sami intervenciji in so izredno uspešne tudi pri neposredni sanaciji takega dogodka. To smo doživeli vedno, ne samo na teh 3 ujmah, ki sem jih omenil, ampak tudi pri manjših katastrofah, ki se nam zgodijo. In tu gasilci izstopate. Kot je omenil spoštovani gospod župan, imamo v Sloveniji gasilstvo organizirano na izredno visokem nivoju. 1400 in več je gasilskih društev, gasilskih domov, 45 000 prostovoljnih operativnih gasilcev članstva imamo, nekje okrog 160 000, 1850 vozil smo v Sloveniji proizvedli od leta 2003 do 2007 in še vedno kupimo oziroma proizvedemo v Republiki Sloveniji nekje okrog 130 vozil vsako leto. To je ogromna organizacija in v njej gasilci prepričani v svoje humano poslanstvo. Ko sem se malo pripravljal na ta nastop, sem malo brodil po internetu in sem našel tudi eno oddajo, ki je vodil na Pop TV-ju voditelj, ki se je na začetku vprašal, ali je država dovolj pozorna do dela gasilcev. Če vprašate mene, ki delam na tem področju in ki sem predstavnik države, dan današnji tule, je odgovor ja, seveda. Izredno smo pozorni do tega dela, izredno spremljamo. Na drugi strani se seveda tudi zavedamo, kaj gasilstvo v Sloveniji predstavlja, kakšno silo, kakšno opremo, kakšno znanje združujete v svojih vrstah. Zato je gasilstvo pravzaprav povezano v sistem zaščite in reševanja. Na eni strani s strateškimi dokumenti, predvsem z nacionalnim programom varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, z zakonodajo, zakon o varstvu pred naravnimi in drugimi nesrečami, zakon o gasilstvu. Imamo skupni informacijski, skupni komunikacijski sistem, ki ga gasilci uporabljajo kot vse druge reševalne službe. Imamo številko 112, brez katere si najbrž tudi vi, kot tudi občani, ne znamo več predstavljati današnjega življenja. Imamo pa postavljen tudi izredno sofisticiran sistem sofinanciranja, sigurno veste za požarni sklad, v katerega se bo v kratkem času steklo mogoče celo 10 milijonov zavarovalniškega denarja letno. Imamo sofinanciranje zaščitne in gasilske opreme in še številne druge vire sofinanciranja,
predvsem se pa seveda denar steka tudi v občine, ki so seveda odgovorne za sistem gasilstva. Morda bi rekel na koncu samo še to. Vse se konča pa pri ljudeh. Ljudje so tisti, ki so srž celotnega dogajanja, srž celotnega dela in predvsem pri tem izstopate gasilci. Svojim humanim poslanstvom, svojim zavzetim delom, s neštetimi urami, ki jih posvetite, ki jih mogoče odtrgate od svojih družin in temu delu se lahko samo priklonimo in želimo, da bi s to tradicijo pravzaprav nadaljevali tudi v prihodnje. Naša naloga na nivoju države, na lokalnih skupnostih in pa vseh državljank in državljanov je, da stojimo gasilcem ob strani, da jih podpiramo, da spoštujemo njihovo delo in da jih na primeren način tudi pri tem obravnavamo in častimo. Na koncu, kaj ne rečem, rad bi se vam vsem zahvalil za delo, ki je bilo opravljeno, ne samo ob tej ujmi leta 2004, ampak najbrž ob številnih dogodkih, ki so se zgodili tule na Konjiškem, v katerih ste odigrali to glavno vlogo in pomagali občankam in občanom. Želim si pa v prihodnje, seveda, da bi to organizacijo še krepili, še povečevali, še zvečali njene operativne sposobnosti in zatem bomo stali tudi na upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Župan mi je vzel neki misli prej, čestito bi rad seveda vsem prejemnikom nagrad na koncu, čestitev in zaželel vse najboljše prostovoljnemu gasilskemu društvu Draža vas v 95. obletnici dela in pa seveda sproščeno zabavo danes tukaj, jutri pa pridejo itak Modrijani, tisti vas bojo pa dvignili na pomoč. Ja, hvala gospodu Branku Dervodelu za ta nagovor in kot je poudaril, je glavno bogatstvo prav v vas ljudeh. Zato je današnja svečanost tudi prava priložnost, da se zahvalimo tistim, ki svoj prosti čas in srce v veliki meri poklanjate delovanju gasilstva Dravinjske doline in da izpostavimo seveda pomembne jubileje in tiste večje dosežke. Sedaj sledi podelitev plaket Gasilske zveze Slovenske Konjice, zato prosim, da se mi na prizorišču pridružita župan občine Slovenske Konjice, gospod Miran Gorinšek, predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariš Tomaž Pahole, da skupaj podelita priznanja plakete Gasilske zveze. No, za tehnično nemoten potek bo skrbel tovariš Avgust Hlastec. Plakete bomo podelili, kot boste videli, po žlahtnosti, kar prosim vse, da se mi pridružite na odru. Plakete bomo podelili po žlahtnosti, od bronastih proti zlatim in tudi v abecednem vrstnem redu. Vse prejemnike pa tudi na tem mestu prosimo, da potem, ko prejmete priznanje, ostanete z nami na odru, da na koncu seveda naredimo skupinsko fotografijo in vse skupaj zapišemo v zgodovino. Prva gre v roke tovariša Marjana Ambroža iz prostovoljnega gasilskega društva Žiče. Tovariš Marjan Ambrož je gasilstvu zapisan že več kot 40 let. V gasilske vrste je stopil leta 1977 v takratno industrijsko gasilsko društvo Lip Slovenske Konjice, kjer je bil tudi zaposlen. Po stečaju podjetja in ukinitvi tankajšnjega gasilskega društva se je leta 1999 priključil gasilcem prostovoljnega gasilskega društva Žiče, kjer je aktiven še danes. Z izobraževanjem je dosegel čin gasilca druge stopnje, prejel pa je tudi več priznanj in odlikovanj. Če omenimo najpomembnejše, 40 let gasilske službe, priznanje Gasilske zveze prve stopnje, gasilsko odlikovanje tretje stopnje, leta 2018 pa tudi značka gasilskega veterana. V prostovoljnem gasilskem društvu Žiče pa že skoraj 20 let ponosno in vestno opravlja nalogo praporščaka društva, aktiven pa je tudi na srečanjih s pobratenimi gasilskimi društvi. Zato gre danes v roke tovariša Marjana Ambroža bronasta plaketa. Nadaljujemo z bronastimi plaketami, ta gre v roke Matije Fijavža iz prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice.
Tovariša Matije Fijavža sicer ni danes z nami, ampak vseeno obrazložitev. Tovariš Matija Fijavž je višji gasilec prve stopnje, član Prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice od 1. januarja 2003. leta. Je vodja oddelka, desetar, opravljen ima tečaj za strojnika, tečaj za uporabnika radijskih postaj, tečaj za nosilca izoliranega dihalnega aparata, je prejemnik značke za 10-letno delo v operativi, tudi prejemnik priznanja Gasilske zveze druge stopnje ter operativni gasilec od 2004. leta. Danes aktivno sodeluje kot član upravnega odbora, veliko svojega dela in znanja pa je vložil tudi v obnovo društvenih prostorov, sodeloval je v tekmovalni desetini, na intervencijah pa običajno aktivno sodeluje kot voznik. Zaradi vsega naštetega ter z željo seveda, da tudi v prihodnje ostane predan gasilec, predlaga Prostovoljno gasilsko društvo Slovenske Konjice Matija Fijavža za prejemnika bronaste plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice. Naslednji prejemnik bronaste plakete se piše isto kot predhodni, torej Fijavž, njegovo ime pa je Tilen Fijavž. Verjetno tudi njega ni danes z nami, pa vseeno dajmo en velik aplavz za brata Matije Fijavža. On je nižji gasilski častnik, član Prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice od 2003. leta. Aktivno se vključuje v delo društva, se seveda v preteklosti redno izobraževal, sodeloval v tekmovalni desetini, no sedaj pa aktivno sodeluje na intervencijah kot voznik. Že drugi mandat opravlja tudi delo podpoveljnika, izkazal pa se je tudi kot odličen organizator intervencij, predvsem ob zadnjih poplavah. Opravljen ima tečaj za usposabljanje gasilcev za gašenje notranjih požarov, modul B, opravil je usposabljanje gasilcev za posredovanje v dvocevnih predorih, tečaj za reševalca v nesrečah z nevarnimi snovmi, tečaj za strojnika, tečaj za uporabnika radijskih postaj, za tehničnega reševalca ter tečaj za nosilca izoliranega dihalnega aparata. In zaradi tega tudi Tilen Fijavž prejme bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenske Konjice. No, naslednja bronasta plaketa pa gre v roke člana Prostovoljnega gasilskega društva Zbelovo, tovariša Jožeta Mavriča. Tovariš Jože Mavrič je vstopil v gasilske vrste leta 2007 ter že istega leta opravil tečaj za gasilca ter nadaljevalni tečaj, s tem pa je seveda postal operativni gasilec. Poleg doseženega čina se je izobraževal tudi na drugih področjih gasilstva, se je uspešno opravil tečaj za informatika, leta 2014 pa je opravil tudi tečaj temeljni postopki oživljanja z uporabo AED aparata. Zelo je aktiven tudi na področju tekmovanj, saj je tudi pomemben vezni člen tekmovalne ekipe članov. V društvu je v zelo težkih trenutkih prevzel funkcijo tajnika ter jo zelo zagnano in vestno opravljal mandat in pol. Od leta 2018, torej od letos, pa je član nadzornega odbora. Izjemno aktiven je tudi pri prenovi in raznih drugih delih, povezanih z delom v gasilskem domu ter okolici. Praktično ni dela, ki se ga tovariš Jože Mavrič ne bi lotil. Za dosedanje delo je prejel priznanje Gasilske zveze 3. stopnje ter 2. stopnje. Zaradi vsega naštetega ter željo, da tudi v prihodnje ostane takšen, kot je, predlaga Prostovoljno gasilsko društvo Zbelovo, tovariša Jožeta Mavriča, za dobitnika bronaste plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice. In že smo pri naslednjemu prejemniku bronaste plakete, ki prihaja prav tako iz Prostovoljnega gasilskega društva Žiča, to je Andrej Podkubovšek. No, razlog, zakaj tovariš Andreja Podkubovška danes ni z nami, pa je znan. Danes so namreč bili gasilci Prostovoljnega gasilskega društva Žiče poklicani na eno iz intervencij, torej danes opravlja svojo pomembno funkcijo. Verjetno še kdo iz teh vrst danes na intervenciji? Tudi oba, Matija in Tilen Fijavž, sta torej na intervenciji, torej jim seveda to odsotnost
oprostimo. Sicer pa je Andrej Podkubovšek član prostovoljnega gasilskega društva Žiče že od leta 1992. Svoje udejstvovanje v društvu je pričel v ekipi mladincev in kasneje v članski tekmovalni ekipi. Že kmalu je postal pomočnik mentorja pionirske ekipe in potem tudi mentor pionirske ekipe, ki je v tem obdobju dosegla zavidljive rezultate. Med najpomembnejšimi je bila uvrstitev na državno tekmovanje z ekipo pionirjev. Ob delu z mladino se je v tem obdobju nenehno izobraževal, tako je leta 2000 z izobraževanjem pridobil čim nižji gasilski častnik. Leta 2002 gasilski častnik, leta 2014 pa je opravil izpit za vodjo enot in pridobil čim višji gasilski častnik. Leta 2003 mu je bilo zaupano vodenje operative prostovoljnega gasilskega društva Žiče in tako je do leta 2008 opravljal funkcijo poveljnika društva. V tem obdobju je bilo veliko truda vloženega v nabavo zaščitne opreme za operativne člane in pa pridobitev 2 gasilskih vozil in sicer novega GVM-1 ter rabljenega še enega vozila. Kljub vodenju operative in ostalim zadolžitvam je opravil tudi tečaje za specialnosti, mentor gasilske mladine, sodnik gasilskih športnih disciplin, strojnik, nosilec izoliranega dihalnega aparata, prva pomoč ter postal je gasilski inštruktor. Leta 2013 je bil na občnem zboru izvoljen za predsednika prostovoljnega gasilskega društva Žiče ter hkrati postal član upravnega odbora Gasilske zveze Slovenske Konjice. Na Gasilski zvezi vodi tudi komisijo za priznanja in odlikovanja. Delo v prostovoljnem gasilskem društvu Žiče skratka se je z njegovim aktivnim udejstvovanjem zelo obogatilo, njegove izkušnje in znanja, ki jih je pridobil z izobraževanjem, so nepogrešljive pri požarih in drugih intervencijah. Zaradi vsega navedenega prejme Andrej Podkubovšek bronasto plaketo Gasilske zveze Slovenske Konjice. No, takole prejemnik naslednje bronaste plakete pa je tukaj z nami, pravzaprav je že kar na odru. To je član prostovoljnega gasilskega društva Dražavas in tudi predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice, tovariš Tomaž Pahole. Član društva je že 26 let. Svojo aktivno pot je začel v pionirskih in nato v mladinskih vrstah. Pri vstopu v članske vrste se je začel aktivno in redno izobraževati na področju gasilstva, zaščite ter reševanja in je do danes opravil 6 tečajev specialnosti in leta 2013 še tečaj za nižjega gasilskega častnika. Kot član se je aktivno vključil v delo operative in kot mentor v delo z gasilsko mladino. Leta 2008 je bil predlagan v upravni odbor društva, kjer je prevzel aktivno vlogo za delo z mladino v društvu. Leta 2014 pa je bilo za Tomaža prelomno leto, saj je bil izvoljen kot predsednik društva in postal član upravnega odbora Gasilske zveze Slovenske Konjice. Svoje izkušnje z delom z mladimi iz društvenih vrst je prenesel na nivo Gasilske zveze, kjer je bil imenovan za predsednika mladinske komisije in tako postal tudi aktivni član regijske mladinske komisije. Izzivov mu ni manjkalo, zato leto kasneje prevzame še vlogo tajnika Gasilske zveze, ki je tistega leta vodila regijski svet Gasilskih zvez Celjske regije, kjer je kot tajnik prevzel tudi pomembno vlogo. V tem času se je pridobil veliko organizacijskih znanj in izkušenj, kar mu je leta 2016 olajšalo odločitev za prevzem funkcije predsednika Gasilske zveze Slovenske Konjice. No in v letošnjem letu je tako na skupščini ponovno dobil zaupnico za vodenje Gasilske zveze za naslednjih 5 let. Njegovo delo pa je usmerjeno predvsem v zagotavljanje enakopravnosti in stabilnosti društev ter skrbi za njihovo organizacijsko rast. V zahvalo za vse opravljeno dosedanje delo in seveda zaveza in spodbuda za nadaljne prostovoljno gasilsko društvo Dražavas predlaga Tomaža Paholeta za prejemnika bronaste plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice. Še ena bronasta plaketa gre v roke člana prostovoljnega gasilskega društva industrijske cone Konus in to je tovariš Boris Zalar.
Boris Zolarjev, se opravičujem, Borisa Zolarja, ne Zalarja, torej res je vedno bolj vroče, mogoče boste gasilci imeli še kakšne naloge danes za gašenje te vročine. Boris Zolar je vstopil v gasilske vrste leta 1985 ter leta 1992 opravil tečaj za gasilca ter nadaljevalni tečaj, s tem pa tudi postal operativni gasilec. Nato je opravil tečaj za višjega gasilca, sedaj pa ima čin višjega gasilca prve stopnje. Poleg doseženega čina se je izobraževal tudi na drugih področjih gasilstva, se je uspešno opravil tečaj za nosilca IBA, uporabnika radijskih postaj, gašenje notranjih požarov, modul A in delo z motorno žago. Leta 2014 pa je opravil tudi tečaj temeljni postopki oživljanja z uporabo AED aparata. Zelo je aktiven tudi na področju tekmovanj, saj je tudi pomemben vezni člen tekmovalne ekipe članov. V društvu je začasno prevzel funkcijo podpoveljnika ter jo zelo zagnano in vestno opravljal. Od leta 2013 pa je član upravnega odbora. Zelo je uspešen tudi pri raznih drugih delih, povezanih z delom v gasilskem domu ter v okolici in se ne brani nobene zadolžitve. Za dosedanje delo je prejel, poleg predhodnih priznanj, tudi plamenico 3. stopnje. Tovariš Boris Zolar je bil zelo aktiven tudi leta 2004 pri odpravljanju posledic neurja s točo. Zaradi vsega naštetega ter željo, da tudi v prihodnje ostane takšna osebnost, kot je in predan gasilec, predlaga prostovoljno gasilsko društvo Industrijska cona Konus tovariša Borisa Zolarja za dobitnika bronaste plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice. Tako, to pa so bili sedaj vsi prejemniki bronastih plaket. Predlagam še en velik aplavz za vse skupaj. Ker ostanite še z nami na odru, mi bomo pa sedaj v naše vrste povabili še prejemnika srebrne plakete, ki prihaja prav tako iz prostovoljnega gasilskega društva Industrijska cona Konus, to je tovariš Jože Malec. V gasilskih vrstah je že od leta 1976. Leto kasneje je opravil tečaj za gasilca ter nadaljevalni tečaj, s tem pa tudi postal operativni gasilec. Nato je opravil še tečaj za nižjega gasilskega častnika, sedaj pa ima čin nižjega gasilskega častnika 2. stopnje. Leta 2014 je opravil tudi tečaj temeljni postopki oživljanja z uporabo AED aparata. Izjemno je aktiven tudi na področju tekmovanj, saj je nepogrešljiv vezni člen tekmovalne ekipe veteranov. V društvu je prevzel funkcijo gospodarja ter jo zelo zagnano in vestno opravljal. Od leta 2018 pa je tudi član upravnega odbora in predsednik komisije za delo z veterani. Zelo je uspešen tudi pri raznih drugih delih, povezanih z delom v gasilskem domu ter v okolici, zelo zagnano in vestno opravlja vsa dela, ki se mu jih zada, in za svoje dosedanje delo je prejel poleg predhodnih priznanj tudi plamenico 2. stopnje. Tovariš Jože Malec je bil tudi zelo aktiven leta 2004, ko ste gasilci odpravljali posledice neurja s točo. Torej zaradi vsega naštetega in seveda tudi z zavezo, da tudi v prihodnje ostane takšen gasilec, kot je, predlaga prostovoljno gasilsko društvo Industrijska cona Konus, torej tovariša Jožeta Maleca za prejemnika srebrne plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice. Od srebra pa k zlatu. Zlato pa bo šlo v roke člana prostovoljnega gasilskega društva Zbelovo, tovariša Leopolda Rozmana starejšega. Tovariš Leopold Rozman starejši je vstopil v gasilske vrste leta 1963 in postal član prostovoljnega gasilskega društva Zbelovo. Vse skozi se je izobraževal ter dosegel čin gasilski častnik 2. stopnje.
Poleg doseženega čina se je izobraževal tudi na drugih področjih gasilstva, se je uspešno opravil tečaj za strojnika, opravil je tečaj za uporabnika radijskih postaj, tečaj za sodnika gasilskih in gasilsko-športnih disciplin ter tečaj za poveljnika. V društvu je opravljal tudi vidne operativne in organizacijske funkcije, saj je bil predsednik in poveljnik društva. Svojim znanjem in z izkušnjami je takoj priskočil na pomoč domačemu društvu pri aktivnostih povezanih z operativo in tekmovanji. Zelo je pomagal pri gasilskih vajah za mladino, pomagal je tudi pri vajah s članskimi ekipami, prav tako pa je sodeloval tudi pri veteranskih vajah in tekmovanjih, saj je tudi pobudnik tekmovanja veteranov za pokal z Belovega. V letu 2005 je bil predlagan za častnega poveljnika prostovoljnega gasilskega društva z Belovo. Dolga leta je bil tudi član upravnega odbora društva, opravljal funkcijo predsednika dela s starejšimi gasilci veterani, v mandatnem obdobju 2013-2018 pa je bil predsednik nadzornega odbora. Za svoje delo je bil nagrajen s priznanjem Gasilske zveze 3. stopnje, 2. stopnje ter 1. stopnje, gasilsko plamenico 2. stopnje ter 1. stopnje, gasilskim odlikovanjem 3. stopnje, leta 2012 pa je prejel tudi odlikovanje za posebne zasluge. Zaradi vsega naštetega predlaga prostovoljno gasilsko društvo z Belovo, tovariša Leopolda Rozmana starejšega, za dobitnika zlate plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice. Da v zgodovino gasilstva na Konjiškem zapišemo tudi današnji dan gasilca, dan solidarnosti 2018 z vsemi prejemniki, torej priznanj. Končno privoščimo tudi razplet današnjega skeča, da vidimo, kako se bo vsa tale zadeva razpletla, ali bo naše dekle lahko šlo v gasilske vrste ali ne. Vse to torej že v naslednjih minutah, v tretjem napetem delu nadaljevanja Gasilec sem, ne jamram, iščem rešitve. No in za zaključek tega dela pa bo seveda zapela Uroševa harmonika. No kaj pa je tokrat pripravil za vas, pa ne vem, to je presenečenje. Torej, tretji del Gasilec sem, ne jamram, iščem rešitve. Tam, ko je na vesi gasilsko društvo, za mladina, da se družijo med seboj, tam, ko pa gasilskega društva ni, so pa otroci za v hiši, za računalnikami pa za mobiteli. No, stavke pravi, naj, broli, prusti, zrajko, složa baki, pa ne bože kliče tam, pa je no, tako je, grej tam za tisto kojšto, boli v njo, slušalka na upa, samo kojetle, pa kojetle. Slušajte, vaša mama, bravo, jaz imam dobre izkušnje gasilcami, ne oči govorim. S tem je uradni del našega druženja zares zaključen in meni ostanejo samo še tiste slavne besede na pomoč do naslednjega 9. avgusta.